A si se odkašljala? A zdaj lahko povem? Čau. Oddaje Zvezde plešejo je zame konc. Uroš in Valerija. Se pa marsikaj spremenil, odkar sem začel s tem projektom. Recimo Ula je dobila glasilke. Ena stvar, ki sem jo opazil, odkar sem začel plesati, je to, da se veliko boljš držim, včasih celo malo preveč. Pol sem opazil, da več štejem. 1, 2, 3, 4, štejem največ do 8. Stvari delam bolj, kot je rekel škufca. Dober stil. Don't ask me, I won't dance, madam, with you. Predvsem sem pa ugotovil, da pogrešam ples. Kar nisem več v oddaji, mi tako, tak čuden feeling sem imel, kot da mi nekaj manjka. Tako sem se že navadil na te treninge. Sem rekel, pismo, kaj bi lahko naredil, da bi še plesil. Dobar, da poznam eno plesavko, ki ima zdaj malo več cajta. Pa imam tudi ženo, ki zna plesat. Pa če to skombiniramo, malo bova nadgradila na en poročni ples. A bro. Fino. Jive. Telo naprej. Skaj gre te boljš kot meni? Gor. Gor. Leva gor.